Torej, zelo dobro razumemo pojav in nastanek vremenskega pojava teh ledenih neviht ali pa žledenja, ampak sam pojav je pa zelo težko za predikcijo oziroma ga težko ga predvidimo, ampak roko na srce, tudi če bi ga lahko predvideli za mesec, dva, tri ali pa pol leta naprej, bi bolj težko reagirali, ne, na krajši rok. In ravno tako, ko enkrat pa žled pride ali pa neka ujma, snegolom, žledolom, vetrolom v naše gozdove, takrat imamo pa še en problem, tudi poškodbe je težko kvantificirati in tudi interpretirati. Vsekakor pa ne smemo gledati pojava žledenja enostavno kot neko funkcijo oziroma kot samo premo sorazmerno teža ledu na vejah, to je žledolom, kajti tukaj so tudi različni drugi dejavniki, ki vplivajo na to, kakšna bo intenziteta poškodb in kakšni bojo tipi poškodb zaradi žledenja. Namreč en zelo pomemben dejavnik so vremenski dejavnik, koliko časa traja, ne vem, nizke temperature, kakšna je količina padavin. Potem je zelo odvisno od samega gozdnega sestoja. A je to gozd ali je redek, kakšna je vertikalna struktura, veliko podstojnih ali nadstojnih dreves in tako naprej. Od same drevesne vrste je odvisno. Ne? Nekatere drevesne vrste so veliko bolj odporne na žled, nekatere so manj odporne. Tudi starost sestoja je pomembna, kakšna bo poškodba. Ne? In vemo recimo, da prerečeni sestoji so prvih nekaj let zelo neodporni na žledolome. Vrstna sestava se je izkazala zelo pomembna, glede na to, kakšna bo tip poškodbe pa intenziteta. Drevesna višina, premer drevesa, razmerje med višino in premerom. Pomembne so tudi karakteristike lesa. Ne, vemo, da nekatere drevesne vrste, ki imajo lahek les, redek les, so bolj neodporne na žled in obratno. Zelo odvisno je, a pride poškodovanost zaradi žledu, je večja ali pa manjša, odvisnosti od gozdno-gojitvenih ukrepov, ki so bili noto izvedeni. No, potem je pa cel nabor nekih dejavnikov, ki ravno tako vplivajo na intenziteto in tip poškodovanosti zaradi žleda, konca tudi svetlomov, žledolomov, snegolomov in tako naprej. To je topografija terena, nadmorska višina, naklon terena, pa nebesna lega, geološka podlaga, matična podlaga in tudi daljne značilnosti. To so dejavniki, ki jih združuje neko rastišče, poleg recimo še vodnega režima v tleh ali pa padavin pa temperatur. Najbolj pogoste poškodbe, ki jih povzroča žled, sneg ali pa veter, so recimo upognjena drevesa, odlomi posameznih vej ali pa delo krošnje in odlom celotne krošnje oziroma njenega vrha. Še posebej so tukaj izpostavljeni iglovci. Vendar pa drevesa lahko seveda preživijo znatne poškodbe krošnje in če čas obnovijo simulacijski aparat krošno, seveda so pa med tem časom prerastki lesa razumljivo manjši. Ko pa pride do večje količine žledenja, ne, kot se je to izkazalo v lanskem letu, takrat pride pa tudi do hujših, bolj resnejših poškodb gozdnega drevja. Ena od takih resnih poškodb je recimo izruvanje celega drevesa. Druga je odlom drevesa in ta tretja je prelom drevesa. Kaj je razlika med odlomom in prelomom? Za odlom se šteje tam, kjer je drevo odlomljeno od korenovcu ali pa 2 metra od tal, prelom pa je nad 2 metri
višine debla. Zdaj, glede na količino žleda in tudi drugih rastiščnih sestojnih dejavnikov je povzročena škoda lahko malo površinska, samo točkovna, lahko je pa bolj obsežna, kjer pride lahko tudi do poškodovanosti celotnega sestoja ob težjih razmerah in večji intenziteti žledenja. No, moj prispevek je razdeljen na dva dela in v prvem delu bi vam predstavil ugotovitve iz objavljenih člankov domačih in tujih avtorjev. V drugem delu pa bi zelo na hitro podal nekaj preliminarnih rezultatov ciljnega raziskovalnega projekta z naslovom Učinki žleda na gozdove glede na sestojne in talne značilnosti. To je ciljni raziskovalni projekt, ki je štartal lani, vzrok seveda je ta intenzivno žledenje v Sloveniji in bo trajal do let 2017, se pa zaključi. Najprej, če bom poskušam korelacijo med rastiščem in poškodbo zaradi žledu, je pametno oziroma preprosto bi vam rad razjasnil pojem gozdno rastišče. V bistvu so to vse abiotične komponente gozdnega sistema, ki gradijo neko fizično okolje, neživo okolje gozdnega sestoja. V našem primeru smo se osredotočili na topografijo terena, na inklinacijo oziroma na naklon, nebesno lego, nadmorsko višino, geološko podlago in talne značilnosti. Če pogledamo objavljene ugotovitve, ki zadevajo povezavo med rastišči in poškodovanostjo gozdov zaradi žledu, je Jakša leta 97 ugotavljal za žled, tisti večji žled leta 96, da so bili najbolj poškodovana drevesa na pobočjih jarkov, na gozdnem robu in poleg infrastrukturnih objektov, ceste, vlake in tako naprej. Papež v članku leta 2005 ugotavlja, da so najbolj odporni na žledenje sestoji, ki so na grbenih in prisojnih legah. Now Rhodes in Robertus in sodelavci pa so ugotovili značilno večjo poškodovanost ob vodotokih in na dnu dolin. Varilu pa Mow leta 99 pa sta ugotovila ravno nasprotno v Apalačih v Severni Ameriki, da je bilo najmanj škode na dnu dolin in na vznožju hribov. Kaj to kaže? To kaže na vpliv lokalne topografije v kombinaciji še s čim drugim, z drevesno vrsto, z gozdno-gojitvenim sistemom in tako naprej, na kar so opozorili že recimo Kerry, Pesher, King in sodelavcev, da se žledenje, pojav žleda lahko spreminja zelo lokalno in je odvisno od drevesne vrste, drevesne sestave, gozdno-gojitvenega sistema, naklona in tudi ekspozicije terena. Določeni avtorji opozarjajo na specialna rastišča, to so recimo tista gozdna rastišča, kjer se zadržuje hladen zrak, kjer so žepi hladnega zraka. Tam je lahko pojav žledenja veliko hitreje premočil v soseščini, tistega območja ni, ampak na takih rastiščih, kjer se zmrzl zrak zadržuje, lahko pod določenimi pogoji prije do žledenja. No, Stejšap in sodelavci leta 93 ugotavljajo, da so bili najbolj poškodovani gozdni sestoji na tistih delih, kjer se je pač zadržval mrzl zrak in da so bili najbolj poškodovani sestoji različnih gozdnih združb, tisti na gozdnem robu. Naklon, nagib, večina avtorjev se strinja, da so najbolj poškodovani gozdovi na strmih terenih, no in Lefon je z logističnim regresijskim modelom ugotovil, da na nekih zmernih pobočjih, da so tudi poškodbe se pojavljajo večinoma, ne vem, samo poškodovane so večinoma drevesne krošnje,
z večanjem naklonov pa narašča seveda verjetnost resnejših poškodb dreves. Robertus, Sejša pa sodelavci so ugotovili, da nagib terena, še posebej tistih terenov na osojnih rastiščih, povzročajo simetrične krošnje. Mogoče od vas terenskih gozdarjev, operativcev, gotovo, da tam, kjer je bil naklon, da so bile pač krošne dreves, asimetrične in kaj to povzroča? Neenakomerno nalaganje snega, žleda na krošno in to pripelje do resnejših poškodb, naprimer izruvanja ali pa preloma dreves. Nevesna lega. Slovenija je zelo topografsko, zelo raznolika dežela in je ta nevesna lega zelo pomemben del rastišča. No in različni avtori ugotavljajo, da na različnih rastiščih z različnimi nebesnimi legami lahko seveda vladajo ali pa so prisotne različne ekološke razmere. Na primer, določene lege so izpostavljene nižjim temperaturam ali pa so izpostavljene močnejšim vetrovom. Vse to pa se seveda rezultira v obsegu in tudi v stopni poškodovanosti, ki povzroča žledolom ali pa kakšne druge naravne ujme. No, papež v istem članku ugotavlja, da so na žled najbolj odporni gozdovi, ki rastejo na prisojnih pobočjih. Nekaj raziskovalcev pa ugotovilo, da so najbolj ogroženi sestoji svet različnih gozdnih združb, tisti na vzhodnih in severnih ekspozicijah terena ter na osojnih rastiščih. Nadmorska višina. Ugotovili smo skozi podatke, da žledenje se pojavlja večinoma na neki nadmorski višini. Ne vem, v Sloveniji mogoče med 500 pa 1000 metri, v Severni Ameriki in na nekih drugih nadmorskih višinah. No in za lansko leto, za to veliko žled, so ugotovili, da se je žledenje pojavljalo predvsem med 500 in celo do 1200 metrov nadmorske višine. Zdaj, študija v Severni Ameriki kaže na pozitivno odvisnost med nadmorsko višino in količino žledu na drevesih, seveda v tistem pasu, kjer se žled pojavlja. Višja z nadmorsko višino narašča tudi količina žledu. Lokalno pa je žledenje na višjih nadmorskih višinah lahko bolj intenzivno zaradi nizkih temperatur ali pa mogoče tudi zato, ker so tam padavine enostavno bolj obilnejše. Kar se tiče geološke matične podlage gozdnih sestojev, jaz v literaturi nisem zasledil nobenih podatkov, kako bi geološka podlaga, kjer raste različni sestoji, vplivala na to, kakšna bo intenziteta oziroma kakšen tip poškodb se tam pojavlja. Kaj pa talne značilnosti? Razmere od teh močno vplivajo na možnost, da se neko drevo izvali, da se prelomi, odlomi ali pa se izvali skupaj s koreninskim sistemom in verjetnost, da se izvali, je po mnenju po raziskavi Jakše in Koškove in tudi tujih, recimo Irlanda, je veliko večja, takrat, kadar so gozna tla namočena. No in ravno ta ujma v lanskem letu. Zato je bilo mogoče taka intenziteta in take velike poškodbe, kot je že prej inženjer Smekar ugotovil in podal, zaradi kombinacije žledoloma, snegoloma in predhodnega nekajdnevnega deževna, ki je razmočil in fejst navlažil gozdna tla. Po drugi strani pa prelomi ali pa odlomi dreves naraščajo z tlemi, ki so suha ali pa celo zmrznjena. No, Robertus pogotavlja, da je odstotek poškodovanih dreves višji na mezičnih rastiščih. Kaj so? To so nekako srednje vlažna, zmerno vlažna rastišča in mislim, da je to v Sloveniji je veliko takih rastišč, ki se je v okolici Postojna, bi lahko
rekli, da je veliko mezičnih, zmerno vlažnih rastišč ali pa celo malo boljš namočenih. Če preidem na zelo hiter pregled preliminarnih rezultatov ciljnega raziskovalnega projekta, učinki žleda na gozdove, glede na sestojne in talne značilnosti, upozarjam, rezultati so preliminarni, grafi, ki jih bom pokazal, niso podprti s kakšno statistiko. Statistiko se bomo šli šele kasneje, ko bo zbrani vsi podatki. Namreč zdaj je zbranih 70% podatkov od 675 raziskovalnih ploskov, ki smo jih določili po večinoma v srednji Sloveniji in zahodni in jugozahodni Sloveniji. Podatke se še nabira in ko bo to zbrano, potem bomo lahko bolj izrednotili vse to. Ena od stvari, ki nas je zanimala tukaj, je, kako gozdna tla, tip tal vpliva na tip poškodbe. Kakšne poškodbe? So kakšne poškodbe na nekih tleh, recimo na kamičnih, globokih tleh, čist drugačne od nekih humuzno akumulativnih tal in smo ugotovili, da v bistvu tip tal ne vpliva. Se pravi, to so zdaj preliminarni rezultati, ampak ki že nakazujejo trend, kje bi lahko iskali te glavne razlike med rastiščnimi dejavniki. Ugotovili smo, da razlik ni. No, ta slika pa potrjuje naše domneve s terena, da je na dolomitnih tleh, pa tudi na sedimentnih kamninah, odstotek izvaljenih, izruvanih dreves višji kot na pnencu. Ko smo hodili po terenu, sam sem hodil po terenu veliko, nekje so bila deblo, oziroma dreve je bilo izruvano, nekje je bilo pa sam prelomljeno ali pa je samo še deblo ostalo po koncu, sve je pa na tleh. Zaradi česa. In meni se že takrat zdelo, nekaj mora biti v geološki podlagi, da jo nek okolo obrne, nek se pa je tako dobro zakoreninjeno, da drevesa ne obrne. Tele je tale kategorija poškodovani. To pomeni, sem v tej kategoriji so drevesa, ki so kakorkoli poškodovano krošno, ali sprelomljeno, ali odlomljeno, ali v prvi polovici debla, ali v drugi polovici debla, ali pod krošnjo. In nadaljnih analiz samo v tem segmentu nisem delal, to pač se pravim čaka kasnejše, ko bo ves terenski del zaključen. Bolj me je zanimalo, a so te poškodbe izvaljeni, nagnjeni ali pa ukrivljena drevesa v korelaciji z nekim rastiščnim, z nekim rastiščnim dejavnikom. Kaj pa ti poškodbe glede na teren? No, in v tem delu smo mi, ko se je popisvali na teh ploskvah, se je določil 7 kategorij, ravnina, vrh, hriba oziroma greben, dno, kotanje, pobočje, pa konveksni prelom pobočja, pa konkavni prelom pobočja, ali pa jarek. In kaj smo ugotovili? Da je več izvaljenih in nagnjenih dreves zaradi žledu moč najti na nekih konveksnih prelomih pobočji, največ prelomov in odlomov, se pravi težje poškodbe drevesa, pa najdemo na pobočjih. Poškodovanost glede na skalovitost terena, tudi to nas je zanimalo, a je tip poškodbe drugačen na terenu, ki ima 50% skalovitost, ali je tip poškodbe drugačen, če sploh skalovitosti ni. In kaj smo ugotovili preliminarno, da je največ upognjenih dreves na rastiščih tam, kjer ni skalovitosti. Nagnjena drevesa pa so se večinoma pojavljala na rastiščih, ki so imeli nagib med 5 pa 50 odstotki skalovitosti. Kar pa se tiče izvaljenih dreves, se pravi tistih izruvanih, pojavljajo se na rastiščih z različno skalovitostjo, dokaj enakomerno in nekega vzorca, kje bi bilo več izvaljenih dreves, ni, ne, in vzrok gre najbolj iskati v kombinaciji s kakšnim drugim dejavnikom, ne vem, z globino tal, s koreninskim sistemom, se pravi
vrstno, drevesno vrsto z dimenzijskim razmerjem in tako naprej. Kaj za konc? Mogoče par smernic, ki niso zrasle na mojem zelniku, ne? Mislim, se strinjam z njimi vsekakor, ampak po pregledu literature je bilo tak konsens splošen na konc, da moramo naravne motnje normalno razumeti kot nek naraven proces, s katerim živimo in je tudi motnje so bistveni sestavni del naravnih ekosistemov. Vemo, da nekateri ekosistemi, gozdovi ne delujejo pravilno, če recimo ni požarov ali pa kaj taga. No, gozdovi bi zelo dobro delovali brez ledu, tem se lahko strinjam, ampak to imamo, te naravne motnje so normalno prisotne in z njimi moramo živeti. Seveda, škodo, ki pa nastaja, pa normalno lahko poskušamo omiliti in s čim? S tem poskušamo prepoznati svoje območje, na katerem gospodarimo, makro, mikro rastišča, predvsem tista, kjer je intenziteta in pogostnost žledenja večja. Zatorej, priporoča se neko prilagojeno, ne, rešitev je prilagojeno, gozdno-gojitveno ukrepanje na teh območjih. Ukrepi morajo biti specifični za posamezno rastišče. Prilagoditi je treba drevesne vrste, mogoče tudi gostoto sečne, drevesno sestavo. Povečati treba stabilnost sestojev, pravilno izbrati drevesne vrste za sadnjo in tako naprej. Kakorkoli, ne, glede na naraščajočo frekventnost naravnih katastrof, moramo pa na njih biti pripravljeni. Ne, videli smo, da mogoče nekateri niso bili pripravljeni, nekateri so bili zelo dobro pripravljeni. Zdaj smo še bolj pripravljeni, ker smo šli skozi. Kako bi se lahko pripravili? Mogoče prva stvar je tista ocena, aha, žled je prišel. A znamo mi na hiter oceniti. Spravo, treba izdelati optimalno metodologijo poškodovanosti, ocene poškodovanosti sestojev. Treba je narediti plan sanacije poškodovanih sestojev. Sedaj pa mogoče tudi glede na to, da je na udaru letos ali pa drugo leto, so še drugi problemi, kot so bolezni gozdnega dreva pa podlubniki, mogoče je potrebno vzpostaviti nek daljše časov, nek monitoring gozdnih sestojev, monitoring gozdnega stanja, zdravstvenega stanja gozdnih sestojev. Rad bi se zahvalil financerjem tega projekta, ciljnega raziskovalnega projekta, Slovenski javni raziskovalni inštituciji ARRS-ju, Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, Manfor CBD Live projektu, ki je tudi sofinanciral to in še sofinancira ta projekt. In predvsem vsem sodelavcem z gozdarskega inštituta, ki so pa študentom, ki so seveda prinesli podatke z terena, da jih mi lahko potem obdelujemo. No in da ne bojo določene področja Slovenije zapostavljena, bi rad zaključil tole predstavitev z eno sliko dobro, lepo sanirane žledolomne površine iz Idrskega.